Vse skupaj se je začelo, ko je časnik Delo in potem za vikend še Požar Report objavil prispevke, da je načelnica generalštaba bolna, da je že dlje časa odsotna in da naj bi doživela živčni zlom. Po vojski so krožila SMS sporočila, bile so govorice, potem ko je v javnost že prišlo, kaj se dogaja. Minister za obrambo je ustno naročil direktorju vojaške obveščevalne službe, naj te govorice raziščejo. In tako je direktor tudi ustno naprej naročil, da so pripadniki obveščevalno-varnostne službe Ministrstva za obrambo odšli na poveljstvo sil, kajti SMS-i, ki so krožili, so bili z vsebino, da je poveljnik poveljstva sil general Škrbinc neprimerno govoril na postroju in na kolegiju o zdravstvenem stanju načelnice generalštaba Slovenske vojske.